Hvala, lepo pozdravljeni. Zdravo. Kar vprašajte. No, najprej mogoče vprašanje, ker so nemški mediji predvsem zjutraj zarolali, da naj bi Slovenija in Avstrija nekje blokirale podelitev statusa v Ukrajini, ker vztrajata glede Bosne in Hercegovine. Do sedaj ni bilo govora o blokadi, tudi ni bilo potrebe. Tisto, kar je pomembno, je to, da smo oboji zelo za to, da se Bosni in Hercegovini podeli status kandidatke. Še danes in brez dodatnih pogojev, ki bi tak status kakorkoli oteževali. Pričakujete, da bi se tudi morda v te sklepe kakšni datumi zapisali? Obstaja več poti možnih, bomo videli, kje se bo konsens našel. Jaz sem prepričan, da danes moramo najti konsens glede tega, kakršenkoli že bo. Ne gre za to, s čim smo mi zadovoljni. Jaz mislim, da tisto, kar je pomembno, je, da damo signal prebivalkam in prebivalcem Bosne in Hercegovine, da bojo oni zadovoljni, da bojo oni še obdržali upanje. Enako kot dajemo upanje Ukrajini, da ima evropsko prihodnost, in da moramo dati enako upanje tudi v tem primeru Bosni, ker tudi prebivalke in prebivalci niso same odgovorne za situacijo, v kateri so se znašli. Tudi oni so bili v vojni že pred 20 leti in zdaj jim upanja počasi zmanjkuje. Kako pa to, da se je danes ta vrh tako zavlekel, pa tudi kakšni dosežki so bili? Ta vrh je po svoje bil in povedan. Zakaj? Zaradi tega, ker so imeli voditelji držav Zahodnega Balkana možnost, da povejo svoje mnenje. In so bili pri tem elokventni in so vsak od njih povedali vse tisto, kar jim po dolgih letih, v resnici desetletjih približevanja leži na duši. In prav je tako. Jaz sem kar poslušal premijera Ramo, predsednika Vučića in Kovačevskega premijera, so res veliko grenkobe govorili. Tudi so videli, da je to velika kriza Evropske unije, se kaže skozi to nemoč pri širitvi. Ali se strinjate s takim? Ja, žal se je ponovno zgodilo, da so bilateralna vprašanja, in to niti ne o aktualnih dogodkih, ampak bilateralna vprašanja iz zgodovine prevladala nad evropsko idejo. In ko to države Zahodnega Balkana občutijo na lastni koži, so upravičeno razočarane, frustrirane in to zagotovo ni pravo sporočilo, ki ga dajemo ljudem, ki tam živijo. Ne glede na politiko, jaz mislim, da se moramo zavedati, da so tam ljudje, ki vidijo v Evropski uniji v resnici edino prihodnost, zdaj pa mi kažemo čuden obraz. Iz nastopa bolgarskega premijera se je dalo razbrati, da bi Bolgarija zdaj pa res končala z blokado. Tale bi je zelo močen, ker žal bolgarski premijer nima večine v svojem parlamentu in je z tega vidika o tem danes govoriti nekoliko špekulativno. Zakaj je bila pa odpovedana skupna tiskovna konferenca po koncu, ki veste o razlogih, ker ni bilo nobenih sklepov? Ne, sklepi bojo konec koncev donešeni kasneje, se pravi po svetu. Jaz sem to razumel, ta vrh z Zahodnim Balkanom, kot predpripravo, zato da bomo tiste točke, ki se nanašajo na Zahodni Balkan, lahko bolj kvalitetno in z večjim vpogledom v stališča držav Zahodnega Balkana potem kasneje naslovili. Plinsko krizo, ki jo napovedujejo, kakšne so dobaje plina recimo v Slovenijo, kako se slovenska vlada pripravlja recimo na jesen, kjer bi lahko mogoče večje težave? Ja, zaenkrat nimamo nobenih izzivov s samo dobavo, vendar to ne pomeni, da če pride do prekinitve strani ruskega plina, da ne bi imeli tudi mi izzive. Mi bomo delali dvotirno, jaz sem to tudi s svojimi kolegi povedal. Na eni strani bomo najprej poskrbeli za gospodinjstva, zato da bojo ljudje imeli za ogrevanje in za v tem primeru za bolnice, za socialne zavode. Industrija bo v tem primeru pač morala biti v drugem planu. Tudi rešitve niso enako drage in industrija lažje poskrbi za implementacijo dražjih rešitev, kot pa so to ljudje. Mogoče še eno vprašanje, če ta predlog glede Bosne in Hercegovine, ki ga boste tudi vi dali na mizo, ne bo potrjen, ne bo dobil podpore, bo Slovenija kljub temu potem podprla, da se podeli status Ukrajini in Moldaviji? Jaz bom zelo ekspliciten. Ukrajina je zgodba sama zase, Slovenija ne bo blokirala Ukrajine pod nobenim pogojem. Ampak to ne pomeni, da ne bomo vztrajali, če bo treba tudi do jutra, zdaj iz Bosna. Srečanju Renew je, zdaj ste se sestali v okviru skupine Renew, je kaj bolj konkretnega zdaj že glede povezovanja liberalne? Ne, to ni bila tema. Tema je bila v resnici drugačna. Tema je bila, da obstaja
velika potreba znotraj celotne evropske politike za premislek o tem, kaj je tisto, kar ponujamo navzven in kaj potem v resnici damo, tudi v povezavi z Zahodnim Balkanom in kako se na tem področju reformirati. In pa to, da opažamo, da sta obe glavni politični struji iz preteklosti nekoliko opešale in da je zdaj čas mogoče, da Renew kot najmočnejša se postavi na čelo evropskih sprememb. Yeah. Are you disappointed that Bosnia didn't get the candidacy? Nobody says that it didn't get yet. It's still a whole afternoon to discuss it and till the morning if necessary. So yes, we will strongly support this proposal and insist on getting to some solution. It's hard to predict what that solution will be, but we want to give not just Ukrainian people but also Bosnian people hope that the future is brighter and that they are not left alone. Can you understand the disappointment of the Western Balkan countries? Actually, the disappointment was not so much expressed by the Bosnian representative, but by others, by Albanian, North Macedonia, and Serbian. And yes, I can understand it fully, because after waiting and fulfilling the conditions for 20 years, they are still at the doorstep, and it doesn't look very bright, or it doesn't look very likely that they will step over the brink in the next couple of years. But will you still support Ukraine and Moldova if it doesn't? When it comes to Ukraine, there is absolutely no doubt. We will not blockade the candidacy. We support unanimously in Slovenia candidacy of Ukraine, and we will not step back from that. Hvala lepa. Hvala. Če Slovenija do predloga Amerike za omejitev cen Prvič slišim za tak predlog, ampak meni osebno, glede na poznavanje tega področja, se mi zdi precej neizvedljiv. Kaj pa, recimo, mogoče se že kaj odvija v ozadju glede 7. paketa sankcij, na katera O področja? tem ni bilo govora in tudi ni na dnevnem redu. Hvala.